Pozdravljeni, danes pojdimo v junij 1941, v čas, ko je Nemčija napadla svojega največjega zaveznika, Sovjetsko zvezo. Vojna med Nemčijo in Sovjetsko zvezo bo trajala kar 4 leta in zaradi te operacije je Nemčija storila svojo največjo napako, zaradi katere pa bo na koncu tudi poražena. Ampak danes si poglejmo ta veliki napad. Hitler je že v svoji knjigi Moj boj zapisal, da je treba za močnega gospodarja dobiti tudi dobre hlapce in dobro deželo z bogatimi bogatstvi. To je bila Ukrajina, Karpati in Kavkaz. Bogata nahajališča železa, nafte in hrane. In to je bil glavni razlog za napad. Seveda pa so v propagandi uporabili tudi razloge, kot so boj proti komunizmu in da so Nemci arijska rasa nad ljudi, ki so izbrani, da zaslužnijo svet. Napad na sovjetsko Rusijo je bil tako velik, da ga lahko štejemo za največjo vojaško operacijo v zgodovini človeštva. Nemci in njeni zavezniki so v napad poslali več kot 4 milijone vojake, več kot 3000 tankov, več kot 4000 letal in na tisoče topov. Proti Sovjetski zvezi, ki je imela 3 milijone vojakov, več kot 10 tisoč letal in 20 tisoč tankov. Mimo grede, Sovjetska zveza je imela med drugo svetovno vojno več tankov, kakor cel svet skupaj. Po načrtu naj bi Nemci izvedli 3 napade. Armadna skupina Sever, armadna sila Center in armadna sila Jug. Na severu bi osvojili pribaltske države in Leningrad. V centru bi zavzeli Moskvo in na jugu bi zavzeli Ukrajino. Seveda je bila rdeča armada veliko šibkejša od nemške, saj so jo uničile Stalinove čistke v 30. letih 20. stoletja. Poleg tega pa je bila tudi tehnološko zelo zaostala in prav to je Hitler upal, da mu bo prineslo zmago nad Rusijo. Operacija Barbarossa se je začela 22. junija 1941 ob 3. zjutraj. Nemška letala so že zjutraj napadla ruska letališča in čisto uničila. Rusi so v prvih dneh vojne izgubili več kot 70% svojih letalskih sil. Istočasno pa se je začel kopenski napad. Nemci so prečkali reko med Poljsko in Rusijo. In nemški tanki so že v prvih dneh prodrli kar 80 km globoko v Rusijo. Rdeča armada, ki je bila čisto zmedena zaradi napada in neorganizirana, so njene napade hitro odbili. Že prvi dan so zajeli več kot 10 tisoč sovjetskih vojakov. Samo 7 dni po napadu na Sovjetsko zvezo sta se dve tankovski skupini srečali pri Minsku, ki pa so ga obkolili in zauzeli. Na to pa je prišla še pehota, ki pa je zajela več kot 300 tisoč ruskih vojakov. Veliko Ukrajincev Nemcev ni sprejelo kot okupatorje, temveč kot osvoboditelje. Nemcem so podajali cvetje, orožje in celo ljudje so se prostovoljno javili v nemško vojsko, da sodelujejo pri napadu na Rusijo. To je bil predvsem razlog komunizma v Rusiji, ki je v Ukrajini povzročil masovno lakoto, zaradi katere je umrlo 7 milijonov ljudi. V Moskvi je Stalin doživel živčni zlom. Ni mogel verjeti, kaj mu je storil Hitler. 7 dni ni spregovoril niti besede. Bil je zlomljen. Po 3 dneh je svojim generalom ukazal, naj ukažejo proti napad. 3. julija je javno nastopil in ljudem z velikim patriotizmom ukazal, naj branijo sovjetsko domovino pred nemškim okupatorjem. Potem, ko so Nemci zavzeli Minsk, so v manj kot tednu dni napredovali vse do Smolenska. Tudi kljub temu, da so Nemci imeli veliko boljšo opremo in taktiko proti Rusom, so po nekaj dneh bojevanja Nemci ugotovili, da imajo Rusi veliko boljši tank. Rusi so v napad poslali svoje zelene pošasti, poznane tudi kot T-34. Po zmagi nad Smolenskom so se Nemci morali ustaviti sa tanki, da jih je dohitela še pehota. V tem času pa se je predalo že več kot milijon sovjetskih vojakov, ki pa so jih poslali v ujetništvo. Večina se jih nikoli ni vrnila. Do Moskve je bilo od Smolenska samo še 320 km in kazalo je, da bo padla še pred koncem poletja. Tudi ni bilo tako.
Armadna skupina Juke je imela velike težave proti sovjetskim silam, zato je Hitler ukazal, naj armadna skupina Center, namesto da napade Moskvo, pomaga zavzeti Kijev. Toda kljub temu, da so Nemci vsakodnevno pobili več 100 Rusov in jim uničili tanke, so bile njihove sile dobesedno neomejene. Rusi so samo en teden potem, ko je Nemčija napadla Sovjetsko zvezo, mobilizirali kar več kot 16 milijonov sovjetskih vojakov, ki pa so jih pošiljali v napad, nekatere celo neoborožene. In ravno to je Nemce oviralo na poti do zmage. V tem času pa je na sever, armadna skupina sever, prišla do Leningrada. Ker pa Hitler ni hotel zavzeti mesta vojaško, saj ni hotel zapravljati vojaških življenj, se je mesto odločil izstradati. Že v novembru istega leta je umrlo več kot 11.000 ljudi. Ljudje naj bi bili tako lačni, da naj bi pojedli kar svoje otroke. Konec poletja 1941 so Nemci pripravljali še svoj zadnji naskok. Napad na Moskvo. Imeli so trikrat več letal in veliko več tankov in ljudi kot Rusi. Napad se je začel 20. septembra 1941 in Nemci so prišli do 5. decembra tako blizu Moskve, da naj bi se obrisi Kremlja videli v daljavi. Vendar se je napad ustavil. Prišel je ruski zaveznik, ki je nekoč pomagal premagati tudi Napoleona. To je bila zima. Zaradi mraza je mnogo vojakov zmrznilo, saj niso imeli primernih oblek. Poleg tega pa so zmrznila tudi vozila. In tako se je napad končal. Upam, da vam je bil današnji komentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.